Gospod Žiga Debeljak, glede na to, da ste predsednik največjega trgovca v Sloveniji, me zanima, če kot trgovec pač verjetno dosti hitro zaznate začetek krize ali pa začetke krize v Sloveniji. Ste jih že? Da, poglejte, zagotovo. Že ob koncu prvega kvartala v letošnjem letu smo zaznali, da prihaja v potrošnji do pomembnejših sprememb, tako v obsegu kot tudi strukturi. To smo najprej zaznali v Sloveniji, z določenim zamikom pa to zaznavamo v vseh državah v regiji vzhodne Evrope, kjer smo prisotni. Torej, recesija zagotovo prihaja. Ta finančna kriza, ki se je v zadnjih tednih še močno poglobila, je pa pravzaprav kot olje na ogenj pri recesiji in predstavlja en turbo pospešek v čase recesije. In zato je zelo pomembno, da se uporabijo na ravni države vsi vzvodi za to, da se finančna kriza čim bolje v čim večji meri stabilizira. Kako bo to videl, kako bo to občutil recimo klasičen potrošnik v trgovini, to krizo? No, poglejte, predvsem bodo potrošniki oziroma državljani krizo čutili zaradi verjetnega zmanjšanja števila delovnih mest, do katerega lahko pride zaradi zmanjšanega obsega gospodarskih aktivnosti. Vedeti moramo, da je gospodarska rast Sloveniji v pomembni meri odvisna od izvoza na eni strani in obsežnih investicij na drugi strani. Recesija in finančna kriza bosta vplivala tako na izvozno povpraševanje, kot tudi na krčenje investicij, posledično pa zmanjšana gospodarska rast pripelje tudi do zmanjšanega obsega zaposlovanja. Tako da se mi zdi zelo pomembno v prihodnosti vzpodbuditi in oblikovati ustrezen socialni dialog med vsemi partnerji v državi, torej med državo, delodajalci in delojemalci, s ciljem seveda, da bojo učinki te krize čim bolj omiljeni in da bo čim bolj kratkotrajna. Kako je Mercator prilagodil pričakovanja prihodnosti, pričakovanje dobička, pričakovanje glede na finančno krizo, glede v tem? Čez to optiko gledano. Mi v letošnjem letu poslujemo normalno in v skladu z načrti. Plane za naslednje leto, za naslednje dveletno obdobje pa še pripravljamo in ob teh bomo seveda v celoti upoštevali tudi razmere tako na finančnih trgih, kot tudi v splošnem gospodarskem okolju. Sicer smo pa na ukrepe oblikovali oziroma združili v dva sklopa. Na eni strani bomo še bolj prilagodili ponudbo v naših trgovinah, našim potrošnikom, uvedli še dodatne akcije, poiskali rezerve in ponudili potrošnikom izdelke še po ugodnejših cenah. Na drugi strani pa iščemo vse notranje rezerve tudi v podjetju. To pomeni tako stroškovno racionalizacijo, kot tudi verjetno racionalizacijo na investicijskem področju. Same investicije se bodo verjetno nekako mogle podaljšati, glede na to, da je denar vse dražje. Pravzaprav mi smo en največjih investitorjev v regiji. Letos smo investirali za več kot 300 milijonov evrov, pretežno v razvoj naše maloprodajne mreže. Trenutno imamo v čakalni vrsti za $500 milijarde dobrih projektov in vseh zagotovo ne bomo mogli realizirati tako hitro, kot smo mislili. Tempo investicij bomo pač prilagodili na eni strani z možnostim financiranja, vedno pa seveda je pri nas pri investicijah ključen tudi element ekonomske upravičenosti. Vam je mogoče žal, da se niste bolj orientirani na segment diskontov? Naša strategija je zelo jasna. Mi smo multiformatni trgovec in pokrivamo vse formate, od velikih hipermarketov do najmanjših priročnih trgovin. V okviru naše verige Hura diskontov pa pokrivamo tudi diskontno področje. Zagotovo v pogojih poslabšane gospodarske situacije in finančne stiske postajajo potrošniki vse bolj racionalni, vendar mi tudi v okviru naše ponudbe v trgovinah z številnimi akcijami in preoblikovanjem asortimana ponujamo izdelke, ki ustrezajo tudi njihovim bolj racionalnim pričakovanjem. Še zadnje vprašanje je bila ta poteza, da se eno uro pred zaprtjem prodajaln kruh prodaja po 50% vrednosti, tudi mogoče v znamenju te finančne krize? Ne, ta poteza je pravzaprav odraz naše želje, da bi v sodelovanju z pekarsko industrijo poskušali čim bolj zmanjšati delež vrnjenega kruha, ki žal nima alternativne uporabe. Na ta projekt, ki je zahteven, smo se pripravljali dalj časa, opravili tudi testne aktivnosti, zdaj smo pa veseli, da bomo na tak način še bolj znižali vračila kruha v Sloveniji.
tako da gre pravzaprav za poslovno etičen odziv na določeno prakso, ki zagotovo ni dobra, se pa z njo soočajo pravzaprav vse evropske države. Mislim pa, da bomo tudi s to potezo prispevali k temu, da se bo delež neporabljenega kruha kot temeljnega živila v Sloveniji spravil pod ravni, bistveno na nižje ravni, kot je značilen tudi za sosednje druge države. To se mi zdi potrebno in odgovorno. Kakšna je pa računica za takšno potezo v zadnje? A obstaja kakršnikoli, bom rekel, ekonomski izplen, da se ga sploh splača omenjati za takšno potezo? Ne, to ni poteza, ki bi bila ekonomsko uspodbojena, to je poteza, ki je povezana z našo odgovornostjo do širšega družbenega okolja. Ok, najlepša hvala. Hvala tudi vam.